Seveda pa v zdravniških krogih poteka razprava, že kar vedno bolj intenzivna, o tem, ali bi bilo glede na kritičnost situacije vendarle pametno predlagati, da se uvede splošno obvezno cepljenje proti COVID-19. V Sloveniji namreč poznamo obvezno cepljenje za otroke, za seznam bolezni, ki je bilo presojeno tudi na Ustavnem sodišču in takrat je bilo rečeno, da ima pravzaprav država dolžnost, da zaščiti svoje državljane v takih izjemnih situacijah oziroma pred posebej nevarnimi tveganji, kot jih predstavljajo določene infekcijske bolezni. In mislim, da smo sedaj pravzaprav, kar se tiče COVID-19, v enaki situaciji. Smo v situaciji, ko nam lahko od necepljenih prebivalcev ocenjujemo, da je med ljudmi starejšimi od 50 let v Sloveniji še 300 tisoč takih, ki proti COVID-19 niso zaščiteni. In če pogledamo, kakšna je stopnja hospitalizacije pri tej populaciji, ki ima posebno tveganje za sprejem v bolnišnico, lahko računamo, da bomo morali v naslednji sezoni v bolnišnici obravnavati 30 tisoč bolnikov s COVID-19. Sedaj smo jih vse skupaj z velikimi napori obravnavali 18 tisoč. To razmerje je lahko še precej večje, če prištejemo tudi tiste, ki bodo zboleli cepljeni ali pa bodo zboleli v mlajših starostnih skupinah. Torej, tveganje, da se nam zgodi nekaj takega, je zelo veliko. Zato seveda obstaja razmislek, da bi zdravstvena stroka predlagala obvezno cepljenje za to rizično skupino starejšo od 50 let. Ne nazadnje govorimo veliko o zaščiti otrok, o tem, kako želimo, da otroci hodijo v šolo, da živijo v normalnem socialnem okolju in to je pač korak, ki smo ga odrasli, morda v družbi dolžni storiti v ta namen pač zaščite svoje mlajše populacije.